Prosti čas lahko prijetno preživite tudi pri pripravi specialitet na žaru v kaminu, ki se lepo vključuje v vašo arhitekturo. Z Itonk elementi ga izdelate enostavno in ekonomično po lastni zasnovi. Nosilni podstavek pred nanašanjem podaljšane malte dobro navlažite s čisto vodo. Malto dobro izravnajte v vzdolžni in prečni smeri. Podstavek kamina lahko izdelate z Itonk zidnimi ploščami 60x25 in debeline 10 cm, katere dimenzijsko prilagodite višini kamina. Itonk tankoslojno lepilno malto nanašate na horizontalno spojnico stene z Itonk lopatico. Elemente, ki jih potrebujete v konstrukciji kamina, hitro in enostavno oblikujete z Itonk tračno žago. Tako se vsak element točno prilega drugemu elementu in nimate odpada. Takšen element nato vgradite v konstrukcijo, kjer služi kot odprtina, v katero namestite nosilni element tega kamina. Nosilni element predhodno izdelate in ga na konstrukciji prilagodite dimenzijam. Te elemente vstavite v odprtino oziroma ležišče. Služijo kot nosilni element za premostitev razpona, ki ga dovoljujejo Itonk zidne plošče. Pred izdelavo plošče kamina na horizontalno spojnico sten nanesete tankoslojno lepilno malto. Nosilno ploščo kamina izdelate z Itonk zidnimi ploščami debeline 10 cm. Te plošče po predhodnem medsebojnem lepljenju polagate na stene in nosilne elemente kamina po zastavljenem načrtu in razporedu polaganja. Fazonski element na obstoječo konstrukcijo enostavno prilepite in začasno podprete. Z desko za izravnavo poravnate morebitna višinska odstopanja med ploščami. Zgornji del kamina izdelate na podstavek na že opisan način po vašem načrtu. Oblogo Itonk konstrukcije kamina izvedete z zaključnim faznim ometom, keramičnimi ploščicami ali naravnim kamnom. Naravni kamen polagate na konstrukcijo z lepilom za keramiko. Kamen zložite na tla v željeno obliko, tako boste imeli manj dodatnega rezanja, porabili pa boste tudi manjše kose, ki se prav tako lepo vključijo v celoten mozaik. Po položitvi naravnega kamna stike zapolnite s cementno malto.